Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnjem Pomurskem dnevniku. V soboto je v Domanševcih potekal etnološko-kulturni dogodek Praznik žetve, plesa in petja. Dogodek je potekal v okviru projekta Panonski mozaik, žetev in mlatitev pa je potekala na star način. Revitalizacija kulturne dediščine in spodbujanje ustvarjalnosti Goričkega v luči socialnega vključevanja ranljivih ciljnih skupin je glavni cilj projekta Panonski mozaik. Dogodek, na katerem so sodelovali predvsem domačini, je v omejni kraj privabil veliko obiskovalcev. Namen prireditve in projekta pa je širšega pomena za kraj. Ja, cilj projekta je v bistvu aktivirati določena društva v tom območju, ko bi se znala pač bolje širšo spostaviti svoje prireditve, ne samo v lokalnem okolju, ampak poskušajo privabiti čim več ljudi iz cele Slovenije, ko bi se delalo na razvoj kulturnega turizma na tom območju. Posredovanje kulturne dediščine na mlajše rodove, da naše izročilo ne bi izumrlo, je eden poglavitnih ciljev samega projekta, kot tudi prireditve, ki je prikazovala stare običaje. Naša dožnost je, kaj sem zdaj že v takšnih letih, ko se lejko zavedam toga in te hkrati izklicujem, ko je brezpogojno potrebno te stvari posredovati naprej, torej generaciji, ki prihaja, ko nikoli ne vemo, kdo se pa znajdemo v kakšen brez poti ali pa križ poti ali kako se te lažje odločali. V tom smislu se mi zdi, da je ta globinska utemeljitev, drugače je pa to pač v kulturnem smislu etnologos, etnografos, ne vem, kaj to pomeni, se pripar ljudsko izročilo, ki je pomembno tudi v smislu našega vsakdanjega običaja, uzanc, vsega tistega, kar nas določa v vsakšen trenutki našega življenja. Žetev je potekala na star način, srpi. Snope so ročno vezali in mlatitev prikazali staro mlatilnico, ki že nekaj časa ni bila v obratovanju. Pred 300 leti, ko se jaz spomnim nekje, so nazadnje mlatili s to mlatilnico. Najvišji problem je bil, ko je streja piščalo, je bila posebej ta mlatilnica, pa je dosta zatekalo. Tu je bil najvišji problem, to je bilo je precej obnoviti. Ne. Dosta dela je bilo vloženega v obnovu mlatilnice. Nekateri sodelujoči se starega opravila spominjajo z veseljem. Mi smo kaj skakali, fajn, pomoli. Pa tak, po celi den smo 25 križov nože želi včasih. Tri ali štiri da smo bili. Mala deca so pa vkup nosili snopče. Pa rodi ste to in da delali? Rodi, jaz sem 10 let to študiral. Samo to sem delal. Pa pri mašini sem rad hodil. Slomo sem nosil, žokle sem nosil. To je najbolje veselje bil, znate. Pri mlatitvi, da tisto fajn praši, pa to, pri sokšej onej si lejko špricer spil, tako na debelo praj bil na tebi, pa to je tako veselje bilo, kak ne vem kaj. Večer ob 11. se domov prišel, doma na dvorišče smo imeli leseni onej kod veni, pa voda notri se skočil, pa si šel spat. No, v soboto po žetvi v Domanševcih niso šli spat. Pripravili so namreč kulturni program, v katerem so nastopile folklorne skupine ter ljudski godci in pevci iz Goričkega.